Razmišljite o novih načinih, ki jih predlagajo ta pametni. Customer centric način razmišljanja. Vse se vrti okoli stranke. Skrbne verige zmagujejo, ne pa ena firma ali pa produkt. Oskrbna veriga Coca-Cola zmaguje, ne pa sama Coca-Cola. Razmišljajte o teh novih metodologijah, ki grizajo ta najbolj uspešni tudi v Sloveniji. Efficient consumer response. Kako se efikasno odzivati na pričakovanja strank, ki se z dneva v dan spreminjajo. Razmišljajte o tem, da delate v realnem času. Ne več analizirati na konc meseca. Zara to dela vsak dan. Vsak dan gledajo supply chain, pa ga prilagajajo. Real-time enterprise inicijativa. Isto dela Lek, isto dela Krka. Razmišljite o just-in-time delivery. To se pravi, nič ne delamo, dokler naslednja faza procesa to ne zahteva. Zelo zajeben. Ampak to dela Toyota, to dela Revoz. To dela Lek. Lean. Čim bolj flat odločitve. Čim bolj sploščene načine odločanja. Razmislite tudi o sodelovanju s tistimi, ki trdijo, da so najboljši. Tlele mislim, da sta saj dva od njih. To je Inter-Europa, BTC logistični center, to so third party logistics provideri. Specialisti samo za logistiko. A ne? Obstaja tudi še hujši kerlci, ki so pa four party logistics provideri. Oni pa samo integrirajo ideje Inter-Europe, BTC-a v rešitve za vas. Tako da znanost gre hitro naprej. Standardi, ne bom se ponavljal, in kar koli že delate, dajte probati neprestano meriti pa izboljšovati. Kar ne zmeraš, ne moreš izboljšati. Pika.